Izdelavo OPPN-jev so začeli že leta 2011, pri tem pa so naleteli na nekatere ovire. Predvidevala se je nova dostopna pot, se pravi iz smeri družinske vasi, malo naprej od gostišča Amerikanec. Tam je bilo treba od privatnih oseb kupiti zemljišča za to cestno traso. Potem pa je bil pogoj še izdelavo arheoloških raziskav na območju. Te so bile opravljene lani, rezultati pa kažejo, da znotraj območja ni arheoloških ostalin, ki bi zahtevale posebne režime varstva. Na območju so po idejni zasnovi sicer predvidene gradnje različnih tipov stanovanjskih hiš. Od stanovanjskih vil do klasičnih individualnih stanovanjskih hiš, do dvojčkov in tudi manjših počitniških hiš. Tukaj smo odprti, ali bojo to neki individualni investitori, se pravi neke mlade družine, ki si bojo želele zgraditi hišo na tem območju, ali pa najdemo mogoče nekega gradbinca, ki si v teh časih upa in postavi 3-4 neke tipske hiše, ki bojo enake in pač tudi primerne za ta okoliš. Če ne bo novih zapletov, naj bi prvo stanovanjsko hišo začeli graditi že prihodnjo jesen, območje pa bo treba hkrati še celovito komunalno opremiti. Po, bom rekel, zaključku te urbanistične faze sledi izgradnja komunalne infrastrukture, tukaj pa bojo vstopili investitorji in pa mislim, da računamo tudi na pomoč občine. Občina vsekakor je pripravljena iti naproti, kajti potem skozi komunalni prispevek ona lahko to zgrajeno infrastrukturo poračuna nazaj. Lastniki nepremičnin znotraj območja so o predstavitvi na idejno zasnovo podali nekatere pripombe in predloge. Z delno popravljenim osnutkom OPPN-ja se bodo vnovič seznanili že prihodnji teden.